Tako, jaz v studiu nisem več sama, v moji družbi že lepo pozdravljam Roka in pa Žiga, ansambel Glas Živjo. Živjo. Tako, eno pesem vašo smo se zdaj že ogledali, vidva sta danes tukaj v studiu. Dajte predstaviti vaš ansambel za vse tiste, ki vas še ne poznajo. Torej, ansambel Glas prihajamo iz Reč, sestavljamo ga štirje fantje, dva sta tudi malo v širši okolici doma, tako imamo enega Korošca, to je naš harmonkar, naš Toni oziroma Anton Lesnik in pa iz Hoč prihaja Ivan, to je naš glavni pevec oziroma drugi tenor. Tako da, v bistvu to je to na kratko, 5 let tam nekje že ansambel Glas obstaja, delujemo. Ja, v bistvu 3 že delujemo, 5 let, no. Pevce pa zdaj zadnje 2 leti z nami. No. Tako, tako. Ja. Ste pa ves čas že 4, od leta 2011. 2011, od začetka. No, mi smo se malce pogovarjali, pa sem vas vprašala, če ste kdaj razmišljali, da bi imeli tudi žensko v ansamblu, pa ste jo imeli, ne? Kje se je zalomilo? Tako, ja, v bistvu. To je že kar nekaj časa nazaj, kot smo mislili, da smo bili sošolci v osnovni šoli, takrat smo tudi malo preigravali. Takrat smo tudi v kvintet izvedli, tako, bili, no, tako. Pač, trobenta, klarinet, zdaj smo v bistvu trio. Smo ugotovili, da sami fantje nekako bolj, delujemo, bolj klapamo skupaj. Bolj klapamo, ne. In boste zdaj ostali, tako, fantje. Ja. Zdaj smo pravi taki prijatelji, pa se zastopimo, pa gremo. No, od kje ideja za vaš ansambel? Vidva se poznata že od malih nog, ne? Ja, tako. Male šole, v bistvu. Sta potem vidva ustanovila ansambel? Ja, nekako mi, smo bila pobudnika zmena, ne? Pač za neko, da bi nekaj ustvarili, ne? Že v osnovni šoli smo začela preigravati. Tako, jaz sem začel takrat z diatonično harmoniko. Ja, jaz trobento, sem hodil v glasbeno šolo. Pa nekako smo videla, da je ta muzika nama všeč. Ja, to tudi v osnovni šoli je bilo nekih takih nastopov, ne, v različnih materinskih dnevih, ja, in takih priložnostih. Razne, ne. Tako da smo že takrat malo skupaj zaigrali, pa ja, to. Tako da, potem pa se to razvilo. Ja. Glede na to, da že od nek, da je od malih nog sta povezana z glasbo, imata to v družini ali? Ja, v bistvu moj oče je igral več kot 20 let pri ansamblu. Ansambel Zreški 6 iz Zreč. Po pa nekako smo to dobili, no, oče je rekel, pač, da ali bo ta šla v glasbeno šolo, ker sem še imam brata, dva brata še, ki se tudi ukvarjata na nek način z glasbo, no. In smo se pol odločili, da bomo šla v glasbeno šolo, pa pol tak naprej. Se pol nekako razvilo, da smo bolj postali tak družinski neki. No, v teh letih je za vami že ogromno enih nastopov. Ja. Na katerih vseh festivalih ste nastopali, kakšne nagrade ste dosegli? Nastopali smo že kar na parih festivalih, začeli smo tako malo z manjšimi, pa potem vedno večji. Tako da, naprimer, najprej smo šli na festival Cerkvenjak. Takrat smo tudi prvi nastopili, imeli smo ful tremo, ker nismo še nikoli bili, ne, nikoli pred takim ljudstvom pa vsem. In nam je takrat kar uspelo, v bistvu. Tako, tako. Imeli smo tudi sodelovanje z Romano Cafuto. S katero smo pripravili skladbe za tisti festival. Pripravili skladbe, ja. In že takrat smo osvojili drugo nagrado. Drugo nagrado, komisije. Ja. Tako da, potem pa smo se počasi odločili. Da gremo malo na večje. Ja, prej smo na Graško goro. Ja. Tam smo tudi prijeli zlatega pastirčka. Ja, pastirčka, ja. Potem pa že na festival Urberg. Vemo, da je kar med prestižnejšimi festivali v Sloveniji. Tam smo pa prvo leto smo prejeli nagrado občinstva, potem 2015 pa tudi Srebrnega zmaja in plaketo Jožeta Šifrerja za najboljše večglasne petje. No, pa festivali so bili v prvih letih, ne? Festivali so nekako priporočljivi, da se pokažete širšemu občinstvu. Zdaj imate pa ogromno drugih nastopov. Kje vse nastopate? V bistvu zdajle naslednji nastop bo že v bistvu čez 10 dni, ker imajo koncert ansambel Banošek. Tam bojo tudi nastopili te veliki ansambli, kot so ansambla Franca Miheliča, Roka Žlindra in tudi mi bomo zraven. Pa tudi zastopimo se, ne, ker smo v bistvu tam iz istega konca doma. Po domačini, ja. Ja, pa se zastopimo in v bistvu te koncerte zdajle večinoma, kje nas povabijo. Drugače pa tudi obletnice. Sami delamo neke koncerte, že lani smo imeli 3 koncerte. Zdaj bomo pa verjetno v marcu pripravljamo še 2 koncerta. Tako na podoben način, kot smo lani imeli. Ja, to so malo drugačni koncerti, kjer smo v bistvu spredijo muzika, v bistvu smo
glavni gosti, skoro smo mi na odru in v bistvu samo kot ostali gosti, nijamo, so v bistvu kot posamezniki. Nijamo gostov, imamo samo neke dodatke, tako recimo citrka, špila zraven, ali pa kaj. In podobne zadeve. In podobne zadeve, pač. No, zdaj govorimo o koncertih, to so večje zadeve. Ja. Kaj pa veselice, privat, zabave, ne vem, rojstnodnevne, abrahami? To pa seveda vsak vikend. Različne obletnice, tako poleti poroke, potem tudi veselice, tako da vse posod nas je polno. No, kakšne zvrsti pa sploh igrate? Kakšno zvrst glasbe? Torej, prvi vrsti zagotovo narodna zabavna glasba, kot jo poznamo, potem pa tudi različno, torej zabavna glasba, dalmatinska glasba, veliko prepevamo tudi a kapela, skladb, tako da se kar tudi veliko različno zvrsti. Tudi kakve klape, pa to, tako, ja. To ljudje radi poslušajo spolj v Sloveniji, no. Se mi zdi, da je kar. No, glede na to, da pojete tudi tuje skladbe, tudi zunaj kaj nastopate, ali samo v Sloveniji? Tudi. Enkrat ali pa dvakrat na leto gremo tudi v Nemčijo, takole na takšno kratko vikend turnejo, kjer pripravijo tak slovenski večer, slovenske zastavice, slovensko vse, tako da tudi pa paše slovenska hrana, glasba. Ja. Pa pride veliko tam tistih Nemcev tudi, ne? Ja, tako, niso samo Slovenci, ki živijo tam, ampak tudi ostali Nemci pač. Tako da tudi malo na sosednjih krajev. Dobili smo tudi povabilo za Kanado, če lahko povem. Aha, seveda. Tako da, mogoče tudi bo. V tem letu? Za to leto, ampak za to leto smo se še odločili, da ne, ampak... Zaradi služb pa vse. Tako je, tako. Boste zaenkrat se še malce bolj uveljavili pri nas, ne, pa potem ven. Skok čez lužo. Kaj pa vaši lastni videospoti, koliko jih imate? Trenutno smo posneli 3 videospote, torej ravno 2 za te skladbe iz festivalov, in tudi eno za tega, ki smo videli na začetku, Saj brat pa ne smem. To je pa tudi že večinoma avtorska skladba, torej melodijo je napisal naš Ivan Rakovič, pa tudi aranžma smo dodali ansambel Glas, tako da smo tudi sami začeli malo ustvarjati. Sam, ja. Tako, imamo pa tudi zdaj v planu, ravno se dogovarjamo za naslednji videospot, tako da bo tudi kmalo kaj svežega. Kaj pa kakšna zgoščenka, CD, tudi v izdelavi? Upamo, da nam bo letos do konca leta uspelo posneti CD, da jim bomo izložbo izdali, pa bomo videli, no, mislim, da bo. Tako je, par skladb še manjka. Malj še tisto manjka, še bomo posneli, upam, da letos pa da bo čas prvi izdelek. Tako. No, kje naši gledalci in pa gledalke lahko največ zvejo o vas? Jaz sem videla, da imate tudi lepo urejeno spletno stran, kar je dan danes zelo redkost, zdaj večinoma samo še deluje preko Facebooka, ja, večinoma, najbolj popularna stran. Vi imate pa kar urejeno spletno stran, kdo vam to ureja, sami? Sam, ja. V bistvu sam, ja, jaz sem informatik po izobrazbi, tako da sem tudi to spletno stran uredil, pa nekako tudi po naših željah. Ker če samo rejaš, si lahko prilagodiš. Ja, pa skozi obnavljamo, ne, da je skozi obnavljaš, da ne obstane. Ne. Zagotovo. Sledimo nekim trendom, ja, pač novejšim, ne. Tako da tisto, ja, drugač pa zagotovo na Facebooku. Facebook, na večini. Veliko informacij, svežih, vsakodnevnih. Ja, tako se zve, ne. Ja. Leto, za novo leto Silvestrovo ste igrali, ste bili prosti? Leto smo se odločili, da bomo prosti, ker smo v bistvu igrali veliko, no, smo imeli čez poletje, smo je dosti je špilo, ja. Tako je bila kar gužva potem. Pa smo rekli, da pa letos pa ne. Vesto smo zdaj že 4 ali 5 let smo igrali zapored, pa smo rekli, zdaj pač vsak za svojo držino, pa malo, da se malo odpočijemo za nadaljne. Imate kakšne vzornike v narodno-zabavni glasbi? Ja, največji vzornike zagotovo so fanti iz Praprotna. Aha. Lojze Slak, ja. Lojze Slak, ja. Veliko tudi prepevamo njihovih skladb, in to ljudje tudi kar spremljamo. Posneli smo tudi eno priredbo, ne? Njihovo Daj, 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 tudi mogoče, če so gledalci zasledili na YouTube portalu. Tako da, ta, pa seveda tudi vsi ostali od Franca Miheliča, Braneta Klavšarja. No, vsi ste še mladi fantje, kaj pa v prostem času, kaj radi počnete? Trenutno prevejamo plenice. V bistvu se pripravljamo tudi na, v bistvu mi dva imamo se ženima drugo leto, samo ne, mi dva, ampak letos, letos, ja. Smo od letos, ja. Ne mi da skupaj, ja. Tako da je kar dosti pripravljamo za to, ja, tako da. Aha, super. Več pa službe. V letu 2017? Letos, ja, letos. Letos, ja, v tem letu. Super, službo imate vsi. Tako, ja.
potem polno zaposleni. Ne? Tako, ja. Služba, Skoro družina, pa glasba. Prosti pa čas že... je pa glasba. Tako, ne, tako. Veliko več časa pa ne ostane. Ja, tako. Tako, imate še kaj zapovedati našim gledalkam, gledalcem, kaj smo pozabili vprašati? Jaz smo ma prepuščam kamero. Mislim, da smo večinoma kar povedali. Pozdravljamo vse, no, pač gledalke in gledalce. Še ostale dva člana, ne? Tako, še ostalo, še Tonija in Ivata. Ja. Seveda bi vsem zaželeli srečno pozdravo. Pa spremljate nas, seveda, na Facebooku, internetu, vse posod. Vsak teden nekaj svežega. No. Tudi mi želimo vam srečno, uspešno še naprej, pa tudi privat. Srečno in vse dobro v 2017, zdaj, ko smo ravno zakorakali v novo leto. Jaz upam, da bo čim hitreje kaj novega, kakšen nov video spot, da prijete sem, Sigur. Da to predstavimo in pa da še kaj povemo, glede na to, da ste polni načrtov. Verjamem, da bo hitro kaj novega in se potem ponovno srečamo. Super, hvala za obisk in vajen čas. Hvala lepa. Tako, za konec pa še enkrat ansambl Glas. Na valu močne jeze, rekel sem, kar ne bi smel. So šle besede iz mene, z njimi sem te prizadil. V tistem hipu nisem zlutil, da mi bo še žal. Saj bila si vedno človek, ki se nam jo sem razdal. Še vedno, moja draga, trudim se za naju dva. Čeprav beseda grda, kdaj pa kdaj iz ust je šla. Težko je res priznati, če roke, jaz ljubiti ne bi znal. Brez ljubiče roke, jaz ljubiti ne bi znal. Ko besede izrečene nisem zbral.